Prav prisrčno pozdravljeni že v deseti mali šoli prazničnega ustvarjanja in danes bomo uporabili enak cvet različnih barv za tri različne priložnosti. Jesenska varianta je že pripravljena, izdelana do konca, in sicer ima to čudovito sončnico, nekaj jesenskega listja, zelenja, napis in pa dodano vrvico, ki voščilnico prelevi v obesek. Danes pa bom sam cvet namesto rumeno pobarvala rdeče in ga tako spremenila v božično zvezdo. Na koncu pa vam še pokažem, kako lahko enak cvet uporabite tudi za pomladno-poletno varianto. Ker gre za barvanje z vodenimi barvicami, so vsi izrezi zrezani iz akvarelnega papirja. Nato potrebujem seveda nekaj vode, čopič, ki je v mojem primeru malo debelejši, da gre vsa zadeva nekoliko hitreje, in nato se lotim barvanja. Na samo cvetovo nanesem najprej nekaj vode, nato pa svetlejši odtenek rdeče barve, čemur sledi nanašanje temnejšega odtenka, in sicer iz same sredine cveta, kajti na ta način pridobim nekaj senc. Če pa so ti prehodi med svetlejšo in temnejšo rdečo barvo preostri, pa se vrnem k svetlejšemu rdečemu odtenku in jih tako nekoliko zrahljam. Ko sta oba cvetova pobarvana, se lotim še sredine cveta, in sicer ga pobarvam z rumeno barvo. Za nekaj kontrasta pa dodam še malo oranžne. Sledi barvanje zelenja, in sicer najprej pobarvam te vejice, nato pa še liste. Kot vidite, barvam liste z drugim odtenkom, kot pa sem same vejice, in na ta način pridobim še nekaj kontrasta tudi kasneje za sam aranžma. Kot že prej pri cvetovih, tudi tukaj nanesem najprej svetlejši odtenek, nato pa še temnejšega. Nato pa mi preostane še, da pobarvam sam storž, in sicer najprej svetlejšim odtenkom. Lahko bi pravzaprav tukaj zaključila zadevo, vendar dodam še nekaj temnejšega in se na to vrnem nazaj znova k svetlejšemu, da te prehode malo omilim. Ker prej oziroma med samim barvanjem ni bilo točno razvidno, katero odtenke sem uporabila. Če imate slučajno enake barvice, sem uporabila te štiri rdeče, te tri zelene in pa ta dva rjava odtenka. Jaz sem si predhodno že en cvet, zelenje in storž pobarvala, sestavila, tako da lahko tega, ki sem ga pobarvala, sedaj dam na stran, da se pošteno Naj pa vam pokažem še tega, ki je namenjen pomladno-poletni varianti, in sicer gre za marjetico, ki sem jo izdelala prav tako iz iste šablone. Pripravila sem si tudi tukaj že nekaj zelenja, ki je bolj v sveži zeleni barvi, ter rumenih cvetov in pa tudi ptico, ki pa je na koncu niti nisem uporabila. Ker gre za isti dizajn, kot je jesenska varianta, bom tudi za to zimsko in pa pomladno-poletno izdelala najprej ta dva obroča za šivanje, in sicer bom zato uporabila tri okvirje, dva večja kroga, izrezana iz fotokartona, ki jih takole zalepim skupaj na hrbtni strani, zato da bo voščilnica lepa tako iz hrbtne kot sprednje strani, in pa pripravljen imam tudi še en manjši krog, in sicer pa je ta izrezan iz platna, ki se ga da dobiti v obliki listov. Tri okvirje zalepim enega na drugega in nato zalepim sam okvir na ta večji krog. Nato pa na sredino zalepim še ta manjši krog, kot že rečeno, izrezan iz platna. Takole malo potisnem robove, da se lepo vležejo, in nato zalepim še ta zgornji del oziroma držalo.
No, to pa lahko začnem z izdelavo samega aranžmaja. In če je jesenski postavljen na spodnji del samega obroča, bom tega zimskega postavila na zgornji del. Najprej zalepim te dve večji vejci, ki v osnovi, ko sta izrezani, sta obrnjeni v isto smer, vendar sem jaz eno previdno obrnila na drugo stran. Na to zalepim še te dve manjši vejci, eno navzgor, drugo navzdol. Dodam še storža, kajti predhodno sem si pripravila že dva. In za nekoliko dimenzije jih takole zalepim med samimi vejicami. Dodam še cvet in na koncu še te zelene liste. Spodnji del je namenoma ostal malo prazen in se kasneje lahko doda napis, če seveda želite. In pa vsekakor se lahko doda še vrvica. Jaz sem vrvico nalepila na hrbtni del držala in na to čez zalepila še en izrez držala, zato da se vrvica ne vidi in tudi zato, da bolje drži. Kot rečeno, lahko dodam napis, kot je na tisti jesenski varianti. Na to pa se lotim še izdelave te pomladno-poletne variante. In sicer tudi tukaj imam izrezanih nekaj vejic in ker so te vse obrnjene v isto smer, sem dve pobarvala na hrbtni strani izreza. In ko si postavitev nastavim, jo tudi tako zalepim. Dodam še nekaj cvetov, s tem, da ta aranžma pa sem postavila na levo stran samega obroča. Takole, pogledam, če bi še dodala kakšen cvet, se odločim, da ne bom in je tudi ta varianta končana. Tukaj pa so vse tri variante na kupu, jaz pa se vam zahvaljujem za ogled in vas prav lepo pozdravljam. Čau, čau!